Gospod Miro Cerar, najprej me zanima, kakšna ima sploh fizična oseba, navaden volilec, kakšna je pravna sredstva, ima na voljo, če se želi pritožiti, da se ne strinja z rezultati volilne komisije, oziroma kakšna ima na drugi strani tudi stranka, ne? Recimo politična stranka, kakšna ima pravne razvode. Tako posamezni volivci, kot se tudi politične stranke, imajo vedno možnost, da uveljavljajo domnevne, bi rekel, nezakonitosti oziroma kršitve na volitvah. Ne? To recimo pomeni, če posameznemu volivcu, naprimer, ni bilo dopuščeno, da bi glasoval, pa je volilni upravičenec. Če recimo se je zgodilo, da volilni odbor od njega ni zahteval nekih podatkov, ki bi jih moral, torej tudi zdaj se govori o teh podpisih, a ne, ki so pomembni, torej, kakršnokoli nepravilnost opazi, če volilec meni, da mu je s tem bodi se kršena volilna pravica, ali pa da je zaradi tega lahko prišlo do nekih nepravilnosti pri ugotavljanju potem oziroma pri sami zidu, lahko seveda vloži ugovor na samo volilno enoto, da tako rečem, ki potem o tem odloča in seveda, če bi zadevo ne bilo tudi potem kasneje vse v redu, se lahko te postopki nadaljujejo. Predvsem je pomembno nekaj. Ne? Torej, komisija volilne enote lahko ali ugotovi, da je, bi rekel, prišlo do nepravilnosti, vendar te niso bistveno vplivali na izid. V tem primeru pač lahko uveljavlja neko odgovornost tistih, ki so to nepravilno zagrešili, vendar ne bo zaradi tega razveljavila, da tako rečem, volitev. Če pa ugotovi, da je prišlo do bistvenih kršitev, ki bi lahko ali pa so vplivali na izid, pa mora, da tako rečem, odrediti ponovne volitve, ampak to samo v tistem obsegu, v katerem je ta kršitev bila lahko relevantna, torej kjer bi lahko vplivalo to na izid. In v tem primeru se pač v tem obsegu volitve ponovijo in ponovno ugotovi izid volitev. Zdaj, če recimo sami kandidati, naprimer, ne, ki so kandidirali, vlagajo takšne ugovore oziroma za rešitvami ali pa izidi, kot jih ugotovi volilna komisija, niso zadovoljni, se lahko pa tudi pritožijo na državni zbor, ki potem na svoji prvi, torej konstitutivni seji po volitvah, najprej ugotavlja oziroma potrjuje poslanske mandate. Državni zbor v tem primeru, če ima neko tako pritožbo, jo obravnava in ugotovi, ali je utemeljena ali ne, ali torej lahko nek poslanski mandat potrdi, ali pa ga torej ne potrdi in potem spet sledi ta možnost, da se izvedejo recimo v spornem primeru bodi si ponovne volitve ali pa sam državni zbor ugotovi, komu drugemu pripade ta mandat. In če seveda tudi v tej fazi kandidat ni zadovoljen z rešitvijo, kot je sprejel državni zbor, ima možnost pritožbe na ustavno sodišče, ki potem relativno hitro odloča o tej zadevi in pač na podoben način kot prej drugi organi odloča, ali je potrebno samo nekomu drugemu dati ta mandat ali je treba pripoznati odločitev državnega zbora kot, bi rekel, pravilno ali pa morda celo v skrajnem primeru v nekem segmentu izvesti ponovne volitve. Ampak to pomeni, če so te pritožbe, da je končnih rezultatov še ni uradnih? O ugovorih, ki jih podajo, bi rekel, kandidati oziroma volivci, morajo pristojne volilne komisije odločati zelo hitro, v 48 urah, tako da v bistvu se pričakuje, da je o tej zadevi in tudi na ravni celotne države zelo hitro vse odločeno. Problem bi seveda nastal, če bi bilo nekaj treba v nekem možnem okviru seveda ponoviti volitve. Potem se seveda ta postopek zavleče, kajti ponovitev volitev terja nek čas, tako za razpis, kot tudi za ugotavljanje tega in v tem primeru pa seveda bi nastal problem, kajti državna volilna komisija ne bi mogla do takrat, ne, ko bilo to gotovo, dokončno, torej popolnoma ugotoviti izid volitev. Tu se pa potem vsi postopki zamaknejo, tudi konstituiranje državnega zbora pač ne more potekati na podlagi nepopolnih volilnih izidov, kajti to pomeni, da lahko bi neki spremenjeni izidi tudi spremenili bistveno njegovo strukturo. In v tem primeru je to lahko problem. Problem pa lahko nastopi tudi kasneje, če bi se recimo na sami seji državnega zbora določeni poslanski mandati ne potrdili ali bi prišlo do pritožbe na ustavno sodišče. V tem primeru sicer ni verjetno, da državni zbor ne bi mogel začeti delovati, kajti za njegovo delovanje zadostuje, da je več kot polovica mandatov potrjenih. Problem bi nastal v postopku torej imenovanja vlade, kajti kot vemo v tesnem volilnem izidu, kjer odloča vsak glas v državnem zboru, bi imel predsednik države, pa tudi same stranke, velike probleme pri tem, kako torej voditi ta postopek izbira mandatarja, če bi recimo nekaj poslancev ne imelo zanesljivo potrjenega oziroma torej poslanskega mandata.
To bi torej lahko pomenilo tudi potem nek zamik v postopku imenovanja vlade, saj bi se verjetno čakalo, da se te zadeve torej z mandati dokončno ugotovijo. Smo že imeli v slovenski zgodovini pač primer, da bi se zaradi pritožb na volilno komisijo tudi kasneje samo prvi sklic parlamenta bil? Takega primera še ni bilo. Bili so že seveda problemi pri ugotavljanju zida, ki pa jih je volilna komisija pravočasno razrešila in zato je državni zbor vedno imel pravi čas, da tako rečem, te volilne zide na razpolago in je lahko konstitutivno se jo izpeljal pravočasno oziroma na njej tudi potem normalno potrjeval poslanske mandate. Kakšen je lahko časovno najslabši možni okvir, najdaljši možni okvir, bom zrekel slabši dober, da se skliče prva pač seja parlamenta oziroma njeno so zadnje tudi sama konstitucija nove vlade, ne, ki je tudi pogojena z končnimi rezultati? Ja. Torej, osebno mislim, da se zna zgoditi predvsem to, da ne bo nekih ponovnih volitev ali česa podobnega in bo zadeva vse do konstituiranja državnega zbora tekla v časovno predvidenih okvirih. Torej, če bi se tu stvar zaradi recimo nekih ponovljenih volitev zavlekla, bi to pomenilo nekaj tednov več. Medtem ko, če bo seveda problem pri potrjevanju kakšnega mandata na samem državnem zboru in če bi to lahko, da tako rečem, tak nepotrjen mandat ali pa sporen mandat pomenil, bi rekel, velik problem glede razmerja glasov pri oblikovanju koalicije, pa bo to zagotovo spet lahko za nekaj tednov, a ne odvisno, da je potem odločilo ustavno sodišče in kako, spet zamaknilo ta proces imenovanja vlade, kajti težko si predstavljam, da bi, čeprav je to pravno gledano mogoče, a ne, ampak da bi politično gledano nekako šli v imenovanje, torej v izvolitev predsednika vlade in imenovanje ministrov brez nekako popolnega parlamenta, torej parlamenta v popolni sestavi z vsemi potrjenimi mandati. Je pa, kot rečeno, to pravno sicer možno, problem je tukaj političen, torej vprašanje legitimnosti takšnega postopka. Tle smo že nekje potem, da politika izkorišča pravo na tem terenu. Poglejte, politika vedno se seveda na eni strani mora držati prava, na drugi strani ga pa skuša pač uporabiti v svoj namen, do tam, dokjer ga lahko. Vedno pravo, bi rekel, v nekem momentu daje nekomu prednost in nekomu ne. In tisti, ki je v prednosti, bo skušal to do konca izkoristiti, tisti, ki ne, se bo pač boril zoper to. Ampak to je ta, da tako rečem, igra pravil. Bistveno je to, da nobeden teh pravil ne prestopi. Okay, najlepša hvala. Hvala vam.